Naše turistično društvo Trutinska dolina letos 14. organizira tradicionalne etnološke dneve. Letos je delovni naslov Mlinarska dediščina brez kruha, brez moke ni kruha. Zakaj? V preteklosti, v prejšnjem stoletju je v Trutinski dolini več kot 30 mlinov, kajti to je bila kar velika dejavnost, gospodarska dejavnost, s tem se je veliko število kmetov, družin preživljalo. Mi pa smo letos želeli prikazati predvsem mlajšim rodovom, kako je ta dejavnost potekala nekoč, po drugi strani pa pridobiti eksponate, kateri so še v uporabi, da jih nekako prikažemo in seveda na drugi način, da domačine tudi spodbudimo, da bojo poskrbeli, da se bo to tudi ohranilo. Skozi te priprave, ki so potekale v letošnjem letu, kajti v to je bilo vključenih več kot 100 članov in nečlanov društva, kar nekaj zgodb je bilo povedanih, predvsem od lastnikov mlinov, kajti naši članici, mlajši članici, Marija in Klaudija sta vse obiskali, postavili določena vprašanja, tako da bo tudi pisni zapis. In skozi to bomo skušali tudi to pisno evidentirati. Po drugi strani pa, da bi se en mlin obnovili, kjer bi lahko na ta način se ta dediščina ohranila v živo. Zanimivost in bolj poglobljeno so obdelale mline na potoku Snovišica, to je potok, ki teče neposredno ob termah Snovi, kajti na tem potoku je bilo 7 in to večjih mlinov, kateri niso bili samo za svojo dejavnost, za domačo kmetijo, ampak vsi so nudili tudi svoje storitve za druge predelovalce žit, tako da so se pač preživljali tudi s tem dodatnim prihodkom, s tem zmerco, kot se je reklo, desetino. Od tega je vsak mlinar dobil in s tem si ustvaril tudi svojo eksistenco.